Julia, moje ime je Urška Ahac in mi se bomo tukaj družili na naših blogih, ki vas bom pelala na take lušne, razgledne pohodne poti, ki so primerne za osečke, družine z malimi otroci, pa za vse tiste, ki začenjate svojo pohodniško kariero. Za našo destinacijo smo si izbrali slap Peričnik. Evo, zdaj pogledam na uro, ura je točno 10, tako da bomo videli, koliko rabimo do končne destinacije. Evo, tukaj pa v bistvu zdaj po dobre pol ure hoje, lahko že prvič zagledamo slap. Slap je drugače, da enkrat že spremenil strugo, tako da se sem na gor pogledala, da videl vsa tam, da se nema oboj desno. Good to know! Poli pa spodnem slapu, zdaj pa nadaljujemo v smeri turistov. Modra. Hvala. Evo, mi dva sva parkirala čist na začetku vhoda v dolino vrata. Tukaj so urejena parkirna mesta. Cesta je načeloma zdaj še zaprta, v poletnem času pa normalno odprta in prevozna čist do Aljažovega doma v vratih. Se pravi, nekje koliko? Ene dobra 2 km, ajde 3, sva hodila po cest, potem sva zavila do slapu, šla sva do spodnega in zgornjega in zelo vse skupaj porabila cirka 2 urci pa pol. Imela sva se pa kar fajna, ne? Kar fajn sva se imela. Tako da evo, takle bo naš okvir. V nekih takih dolžinah se bomo gibali, tako da vas vabim, da naslednjič prijete zraven. Tebe pa na majico zdaj povabim. O, končno. Ok. Čau, čau. Vsaj plen je požgala.